Mateja je mlada ustvarjalka, ki iz zavrženih starih in obrabljenih predmetov naredi izdelke, ki jih lahko ponovno uporabi. Rdeča nit izdelkov je breza, od tod tudi ime delavnica breza. Vse skupaj, kar je tukaj razstavljeno in tudi moje pohištvo, po večini so kosi, ki so zavrženi, ki bi drugače končali v smeteh, ampak se dajo res uporabiti na neverjetne načine in zgledajo kot novi in dobijo čist drugi smisel. Tako da se mi zdi, da je na svetu že takšen problem z smetmi, da je super, da lahko neke zadeve uporabiš ponovno. Sama kupuje orodje, ki ga potrebuje za prenovo izdelkov. Pri ustvarjanju in recikliranju izdelkov ima veliko podporo in pomoč družine in prijateljev, vendar končna izdelava je njena. Ideje za predelavo stvari pridajo, kot pravi, iz glave. Pride ideja iz glave, ne vem, malo obračam zadevo, pri sebi gledam, kaj bi se dalo, samo strukturo izdelka, material, ne vem, čist, težko obrazložimo, ideja pride, se utrne v glavi, pač to je nekontrolirano. Razstava je na ogled v pekarni hladilnici. Prostor je namenjen razstavljanju mladim umetnikom, ki bi se želeli svojimi izdelki predstaviti širši javnosti. Tako mladim umetnikom ali likovnim umetnikom, glasbenim umetnikom, kantavtorjem, poeziji, vsemu odpira se prostor, tudi delavnice se bojo začele odvijati od danes naprej. Ne. Jaz bi povabila vse mlade umetnike, ki bi se radi predstavili, ne, in se nimajo nikjer, tu imamo velik prostor, lahko se tudi združijo, ne, in če bojo dovolj dobri in jih zberemo, ne, se lahko komod tu pri nas predstavijo. Med vsemi njenimi razstavljenimi izdelki pa je tudi nekaj takšnih, ki imajo prav posebno sporočilo in so Mateji najbolj pri srcu. Težko bi se odločila, mogoče mi je zelo pri srcu tale kamin tukaj, ker sva ga izdelali z mamo in je bil taki projekt, pač, da sem začela staro paleto razrezovati in se mi zdi, da je tak mama, hčera projekt, da je pač skoraj da moj najljubši. No. Takoj na drugem mestu pa je tudi svetilka, ki sva jo izdelali za sestro, ki je spet sestra projekt. Tudi to je zanimiv projekt, ker sva iz debla aronije in iz maha pač naredile svetilko in je pač res lepi projekt, lepa inštalacija, taka zimska. Tako da. To dvoje mi je mogoče najbolj, ker je pač tako družinsko povezano, ker pač če ne bi bilo moje družine pa res tesnih prijateljev, bi težko vse to nastalo, ker pač tudi tak psihična podpora pa vse skupaj dosti pomeni. Pač. Razstava je premišljeno zastavljena. Dvorišče, vhod v hišo, sprehod skozi dnevno sobo, v kuhinjo in jedilnico, prostor za druženje, veliko k čarobnosti pa pripomore tudi svetlobna inštalacija. Ena pravljica, ne? Te luči imajo poseben efekt, ne? Svetlobne inštalacije, to me precej pri njej preseneča. Pa to, da združuje z zunanjimi ne, materiali, ne, kot je breza, ne, ko ne vem, če poznate anekdoto, ne, da breza je bila ustvarjena samo zato, da je lepa. Ne služi njen les nekemu posebnemu namenu, ne vem, tudi če Mateja to zgodbo pozna. In da je ona ravno toti brezi našla neko namembnost, ne, v umetnosti se mi zdi zelo lepo. Ne. Neka nova zvrst konceptualne umetnosti v interjerju se meni zdi. Ne. Zimsko pravljico si lahko ogledate v pekarni v hladilnici, kamor vabijo tudi vse umetnike, likovne ustvarjalce, slikarje, saj se lahko njihove izdelke združujejo z interjerjem, ki je že razstavljen. Vabljeni tudi kantavtori za koncerte v dnevni sobi in bralci poezije.